vtis, da se revščine vse bolj zavedajo tudi politiki, saj o njej govorijo na velikih mednarodnih srečanjih. Podatek, da bi naj v Evropski uniji 16% ljudi bilo na pragu revščine, 16% pomeni 78 milijonov ljudi, od tega 19 milijonov otrok. To so številke, ki so v tem času prvič bile predstavljene na ta način. Ampak kljub pozornemu spremljanju teh srečanj pa nisem zasledila, da bi nekaterem od njih sprejeli konkretne ukrepe za zmanjšanje revščine, s katerimi bi države obvezali po spremembah. Morda nisem dovolj informirana in zato puščam to kot vprašanje. Vrnimo se k Sloveniji, kjer naj bi bilo revnih približno 200 tisoč ljudi. Če upoštevamo podatke Eurostata za leto 2005, bi se lahko usmavali nad podatkom, da je stopnja tveganja revščine v Sloveniji med najnižjimi v Evropi. Tudi nekatere ekonomske analize kažejo, da se dohodkovna neenakost v Sloveniji ne povečuje. Zanimivo pa bi bilo izvedeti, kaj bi pokazala raziskava, kakršno so o stanju življenja opravili v Nemčiji. Pravzaprav tam takšno poročilo pripravljajo vsaka 4 leta. Tako je socialno-ekonomski panel ugotovil, da je 18% Nemcev revnih. Po statistični in OECD metodi, po kateri ocenjujemo tveganje revščine tudi v Sloveniji, pa je revnih samo 13%. No in ta socialno-ekonomski panel ugotavlja podobno kot tudi pri nas, da so najbolj ogroženi samohranilci. Ampak, da je v Nemčiji 16% vseh gospodinjstev z otroci padlo pod prag revščine. Upokojencem v Nemčiji gre nekoliko bolje, saj jih je revnih samo 12%, se tudi tukaj situacija hitro slabša. Kakšna je povezava med revščino pa med človekovimi pravicami? Človekove pravice so povezane s človekovim dostojanstvom. Pravzaprav je dostojanstvo tisto, iz katerega te pravice izhajajo. Posebej pa je pomembno, da so te pravice povezane tudi z dostopom do storitev, ki jih naša država, vsaka država naj zagotavlja, do šolstva, do zdravstva, do socialnih storitev. In ljudje, ki so revni, do teh storitev nimajo enakega dostopa. Tu je ta povezava. Se revščina v zadnjem času povečuje? Kakšno je vaše mnenje sebi, ne? Ja, moje osebno mnenje je, da se revščina povezuje, da dobiva vedno nove podobe in da je država nekako v zaostanku pri reševanju teh problemov. Pomeni tudi, da je manj človekovih pravic to pri nas? Pomeni manj človekovih pravic. Evropske države so v zadnjih desetletjih razvile različne uspešne sisteme držav blaginje. In tudi v Sloveniji smo bili in smo del teh procesov in prizadela za socialno državo. Na podlagi evropskih priporočil in lastnega znanja in izkušenj sledimo ključnim izzivom in lastnim ciljem boju za zmanjšanje revščine in socialne izključenosti. Imamo svoje primere dobre prakse, ki so se v preteklosti izkazali in še danes veljajo kot standard skrbi za človeka in njegovo dostojanstvo. Mislih imam predvsem skrb za otroke, za invalidne osebe, za Rome, za osebe s posebnimi potrebami in še bi lahko naštevali. Žal, to ni dovolj. Revščina kot materialna oblika socialne izključenosti je kljub vsem prizadevanjem še prisotna, ne le pri nas, tudi v Evropi, kjer se ponekod celo povečuje. Temeljni sestavini kakovosti življenja sta svoboda in blagostan. In če boste s primerne distance pogledali na praktično funkcioniranje družbenih sistemov, se boste morda strinjali z mano, da je edino prav na kakovost delovanja katerekoli državne oblastne strukture gledati zornega kota njihovega merljivega prispevka k ohranjanju in dvigovanju, morda pa celo zniževanju kakovosti življenja državljanov. Vse drugo je lahko bolj samo sebi namen. Po svetu pri nas smo organizirali številne konference na temo človekovih pravic in revščine,
Oblikovali smo pozitivno zakonodajo o kršenju človekovih pravic, pišemo doktorate, znanstvene članke. S problemom revščine se ukvarjajo danes številne države, na pravih rezultatov ni. Povsod po svetu se človekove pravice kršijo in revščina narašča. Slovenija kot socialna država bi morala človeka obravnavati kot kompleksno bitje, ki se zasluži vse stranski, kulturni, duševni in materialni razvoj in ne bi smela dovoliti, da postaja le pasiven pretendent na miloščino. Poleg tega pa je potrebno povedati, da se bomo morali ljudje v 21. stoletju spremeniti tudi sami. Spremeniti bomo morali odnos do sebe, do življenja, do okolja. Živeti moralno in etično. Gre za globinski proces, za pogled v sebe, za sprejetje odgovornosti za svoje dejanje ter za spremembo našega delovanja. Gre za to, da začnemo delovati z višje ravni zavesti. Ključ do razrešitve problema človeške razklanosti, stisk, revščine, lakote je v razvoju človekovega samozavedanja in znanja. Tudi sam osebno in verjamem, da tudi državni svet kot celota, želimo prispevati k boljšemu medkulturnemu dialogu za pravičnejšo razdelitev ustvarjenega dohodka, za potrebno izobraževanje vseh slojev prebivalstva ter za zakonske rešitve, ki bodo predstavljale boljšo uravnoteženost med liberalnostjo in motivacijsko naravnanostjo najpogostejših na eni strani in večjo socialno varnostjo ter socialno vključenostjo vseh ostalih članov naše družbe.